V 20 letih, kolikor razstava jaslic v Jurkloštru poteka, se je zvrstilo veliko število jasličarjev in jaslic. Različnih, po velikosti, materialih, obliki, zelo lepih. Med razstavljenimi so tudi jaslice avtorjev Toneta Šegine, Jožeta Žlavsa, Katarine Silan in Urške Bernik, ki tokrat zastopajo Slovenijo na mednarodni razstavi jaslic v Vatikanu. Sporočilo vseh je seveda enako. Rojstvo nebogljenega otročiča, ki nam sporoča, da tudi v tem našem norem svetu upanje ostaja. Razstavljene so jaslice od otrok do odraslih, priznanih slovenskih kiparjev, amaterjev. Največ jaslic je izdelanih iz lesa, sami materiali pa so od papirja do naravnih, buče, koruza in pa ročna dela, idrijske čipke. Kaj vas je nagovorilo, da ste prav na takšen način z idrijsko čipko upodobili jaslice? Barve, rada imam barve, sem tudi slikarka in zato tudi v čipko vlagam barve. In barvasta čipka mi je najbolj lepa, da ni čisto nenavadna bela, kar je najbolj značilno za idrijsko čipko. Razstavo pripravlja gospod Drago Kozinc. Tudi letos je imel ponujenih še več jaslic, ampak prostorsko ni šlo skozi. Ja, gledajte, jaz sem član Društva jasličarov Slovenije, ampak v Kungoti smo tudi par jasličarov, tako da ne nahodimo vedno na Brezje, na društvo, ampak smo se zmenili, da bomo v naši Kungoti tudi ustvarili eno sekcijo Unikat, ki ustvarjamo jaslice in še tudi druge izdelke. In mi tudi razstavljamo po celi Sloveniji jaslice, zdaj trenutno tu v Jurkloštru imamo, pa v Novi Gorici, Kostanjevici. Ja, je treba kar dolgo sedeti, pa veliko tehnik znati, ampak ja, je veselje, da ustvariš nekaj lepega. Koliko ur recimo vas je stalo tole? Težko bi rekla, kak mesec dela. Izdelava jaslic mene že to navzdihuje že od otroških let. Začeli smo z figurice ustvarjati iz gobe, šivali smo figurice in tako so nastajale pač take lepe unikatne jaslice. Pol sem to pustil, pred 15 leti pa sem zopet začel ustvarjati jaslice, božične jaslice. Tako malo na več, malo bolj na široko in to me navdihuje. Jaz pravim, vsako rokodelsko je zdravilo za bolezne in to tudi drži. Od kvačkanih do žganja na lesu, v steklu z kipci iz dasmase. Tudi letos imam ene v steklenici, malo drugače kot prejšnja leta. Te izdelke svoje tudi prodajate ali kako? Ne, unikata jaz ne prodajam, če bi bilo slučajno kako naročilo naredim, inače pa tudi ne dam stran unikata. Ne date? Ne. Ampak to v hiši, kjerkoli že v bivališču, precej prostora namreč Ja, najbrž sem je. naredil, mogo postaviti eno tako hutico, da imam to vse vkup hranjeno, tako da mene pač to veseli, da lahko pokažem. Zelo sem zadovoljna z raznolikostjo, zelo, in postavitev in vse mi je všeč. Vsako leto je bolje. Ne vem, ljudje so malo začeli drugače razmišljati, bolj so želi Božji k sebi, ko pa prej en cajt ni bilo tega tak glih, ampak me veseli, da se je to zopet začelo, da se je razširilo po celi Sloveniji, da vsak razume, kaj sploh je Božič, trgovske veriga in ono tretje, že Božič traja 3 mesece, ampak mi še vedno tisti zagriženi jasličari, lahko rečem po domačem, še vedno vztrajam, da Božič se začne 24. decembra večer.